Pozdravljeni vrtičkari, danes vam predstavljamo idejno zasaditev za posode. Posadili bomo paradižnik, baziliko, solato in kapucinko. Jaz predlagam, da začneva kar s paradižnikom. No, ko se odločamo, koliko paradižnika posaditi, običajno se sprašujemo, koliko sadik na družinskega člana. To vprašanje ni tako težko, odvisno kakšni ljubitelji paradižnika ste. Običajno rabimo od 2 do 4 sadike paradižnika na družinskega člana. No, pri paradižniku enostavno poskrbimo tudi za to, da odstranimo zalistnike. Tale jih je že nekoliko pognal in bomo to odstranili. Odstranujemo jih ponovadi čez dan, ko je vroče, suho, ne? In tako seveda se jih zagotovimo tisti optimalen pridelek. Paradižnik pa seveda sedimo do prvih listov, kajti ima sposobnost razraščanja korenin iz stebla in seveda na ta način si zagotovimo dobro vračanje. Ne povem še, da sadike iz lončkov imajo boljši koreninski sistem in se boljše vračajo. Predlagam, da začneva kar z baziliko naprej. Za katero sorto gre? Gre za sorto Magic Blue. Zanje značilna dekorativni listi ter modri cvetovi, kateri privabljajo čebele, čmrle, je pa tudi uporabljena v kulinariki, lahko vendar okusa se je potrebno navaditi. Odlično, se pravi nekaj rabiva še za kontrast, predlagam, da dodava kar, mogoče kar solato. Za kakšen tip solate gre? Gre za selenovo, to je novost med solatam. Je rozetast tip in okus nekje med radičem in solato. Nekoliko grenčičen okus. Je pa precej preprosta za pripravo. Ko jo obrneš na okrog, izrežeš tržin, razpade na listke, opereš in solata je pripravljena. Odlično. No, jaz predlagam, da na koncu posadiva še kapucinko. Da. Kapucinka bo v tej naši zasaditvi poskrbela za nižji del zasaditve. Ne? Na ta način bomo poskrbeli tudi za to, da nekaj raste čez posodo. Kapucinko dejansko odlikuje to, da so užitni listi in pa tudi cvetovi. No, ko izberemo posodo, izberemo tako, da izberemo naravne materiale. Mi smo uporabili kar glineno posodo, dodali pa smo seveda tudi zelene kocke, to je pa tisto, kar tudi veže vodo. Kaj pa so to zelene kocke, zelene kocke? Ja, zelene kocke so praktično za zasaditve v posodah kar zelo pomembna zadeva, kajti zelene kocke vežejo veliko količino vode. In ena, se pravi zelena kocka, veže kar 7-krat več vode, kakor je težka sama. In na ta način za vrtnine oziroma, katere potrebujejo več vode, oskrbimo zadostno količino vode in pri paradižniku na ta način poskrbimo, da plodovi ne pokajo, ker pokanje plodov je povezano z neoptimalno oskrbo z vodo. Pa še nekaj je pri paradižniku, včasih, ko je motena oskrba z vodo, imamo težavo tudi s pomankanjem kalcija. Takrat pa nam na dnu ploda seveda paradižnik počrni. Se pravi, če je oskrba z vodo optimalna, je teh težav manj. Po drugi strani pa opozarjam še na to, da pri paradižniku, da se povsem izognemo težavam z črnenjem dnu ploda, se pravi pomankanje kalcija, da dodajamo tudi foliarna gnojila in to že takrat, ko je paradižnik velik malo več kot lešnik oziroma malo manj kot orek. In seveda to ponavljamo v 10-dnevnih presledkih. Tako, naša zasaditev je končana, posadili smo paradižnik v kombinaciji z baziliko in rdečelistno solato za cvetenje in pa za razraščanje navzdol pa poskrbi kapucinka. Hvala za pozornost, želim vam še veliko vrtičkarskih uspehov.